nekako proporcionalen glede na udeležbo ljudi v izobraževanju odraslih, glede na bruto družbeni proizvod in druge kazalnike. Torej, da lahko ta denar porabimo za tisto, za kar mi menimo, da je treba. Ampak ta ključna sporočila tega dokumenta so spodbujati vseživljenjsko učenje, mobilnost strokovnjakov, pa do neke mere tudi učečih se, povečati kakovost, učinkovitost, vse to, kar lahko tukaj preberete, verjetno ste to že storili, ampak z namenom, da se posebej posvečamo manj izobraženim, odraslim in drugim ranljivim ciljnim skupinam, vemo vsi, ki delamo, da se te prikrajšanosti kar stopnjujejo ena na drugo. Nekdo je mlad, pa brezposeln, pa je osipnik, pa je priseljenec, pa ne vem, ne more pa biti hkrati še starejši. Ampak ja, hkrati je lahko več teh oblik prikrajšanosti. In tako je Biljana recimo v Bosni in Hercegovini skupaj s svojimi sodelavci stvari organizirala po svoje, ni v Sloveniji spet. In tukaj, ker je to pač padlo v promocijsko središče, ta koordinacija tega uresničevanja, smo začeli s promocijsko dejavnostjo, kar se nam odsebe, in smo zasnovali parado učenja, kot veste, festival tedenca življenjskega učenja obogatili z novimi pristopi, 3 leta zapored to izvajali, spet v sodelovanju z ljudskimi univerzami in nekaterimi drugimi izvajalci izobraževanja odraslih in ponosni smo, da je ta koncept prešel v sistem tedna vseživljenjskega učenja, da prijema finančno podporo Ministrstva za izobraževanje in da to, kar smo začeli z evropskimi sredstvi, živi z nacionalnimi sredstvi, predvsem pa z vašo dobro voljo, z vašim angažiranjem, ustvarjalnostjo naprej. Potem smo posneli 4 video publikacije, ki so še vedno aktualne, vedno znova, taki evergreeni, bi jaz temu rekla, priložnosti so, skalne zgodbe, svetovanje za znanje, z roko v roko. Mnogi od vas, ki ste tukaj prisotni, ste pri tem sodelovali. Vse to je na spletni strani tega našega projekta. Lahko uporabite na vaših dogodkih ali pa si ogledate kar dogod. Zagotovo najdete kaj zanimljivega. V letu 2015 smo že začeli s strokovnimi dogodki, takrat tako, da smo jih izpeljali kar 20. Težko je bilo to izpeljati na lokalni ravni. Že prvi zametki tega, da se čim bolj povezujete ne samo z izvajalci izobraževanja odraslih oziroma izobraževanja nasploh, ampak tudi z drugimi, danes so bili delodajalci, omenjeni socialni partnerji nasploh, nevladne organizacije in podobno. In kot je že gospa Elvira omenila v Kranjski Gori, smo že prvo eno tako izmenjavo izkušenj izpeljali in je to bila ena panelna razprava, način izmenjave izkušenj, ki ga zdaj kar na teh večjih dogodkih zelo radi uporabimo, kar omogoča mnogim ljudem, da sodelujejo, predvsem pa, da je to druženje in ta izmenjava kar se da neformalna, da je velik heca tudi zraven, ampak veliko strokovnosti. V tekočem projektu, ki se bo ravno kar iztekal, namreč konec oktobra, konec te faze, smo imeli kar nekaj nalog. Ena, in to je obvezna naloga, to je edina reč, ki jo Evropska komisija od nas hoče, je ta, da da vzpostavimo koordinacijo nacionalnih deležnikov v izobraževanju odraslih, ampak mi imamo to prednost, da to koordinacijo že imamo. Po zaslugi resolucije o nacionalnem programu, po zaslugi prizadeva Ministrstva za izobraževanje, da sodeluje z drugimi ministrstvi in drugimi deležniki in koordinacija se občasno sestaja in izmenjuje informacije, izkušnje in eno od njih bomo, mislim, da imeli 5. oktobra, če se motim, če to še ne velja. Evropska komisija namreč želi, da so policy makeri, se pravi ljudje na najvišji ravni, vsaj seznanjeni s tem, kar se v tem projektu dogaja, če že dejavno ne sodelujejo. Mi mislim, da imamo do neke mere oboje, torej in sodelovanje in seznanjenost. Potem v okviru našega središča delamo na strategiji za ozaveščanje, se pravi, nadgrajujemo strategijo za teden vseživljenjskega učenja, ki jo je postavil dr. Zoran Melenc, daljnega leta Zoran 96, a ne. Tudi Zoran je tukaj danes med nami. Kot veste, je nam predkratno napisal knjigo, tudi ta knjiga je vredna branja in notri so temelji, pa hkrati povezava s sodobnim dogajanjem.
na tem področju. Torej, to strategijo želimo še nadgraditi, pripraviti 6 tematskih načrtov za posamezne vidike, kot je recimo outreach, doseganje ranjivih ciljnih skupin. No, ključni so pa strokovni dogodki EPU, pri čemer smo izbrali 4 ciljne skupine, mladi, brezposelni in zaposleni, se je kasneje izkazalo, ti, ki so nekako v nevarnosti, da izgubijo delovna mesta, ker so prenizko izobraženi, ker delajo na mestih, ki izumirajo in podobno. Tretja skupina so priseljenci in Romi, ker smo bili v Novem mestu in to bila leta 2016 njihova aktualna problematika. Ter podeželsko prebivalstvo, pa zelo so se primaknili še starejši. In v letu 2016 smo dali poudarek na boljši zaposljivosti. To je tudi zato, ker Evropska komisija rada sliši na besedo zaposljivost. V letu 2017 pa dejavno vključevanje v učeče se skupnosti, ker pa mi mislimo, da je treba dajati poudarek. Dokaz za to je tudi današnji in jutrišnji dogodek. Potem smo imeli kar nekaj mednarodnih izmenjav. Tudi danes poteka mednarodna izmenjava. Naj povem, da imamo tukaj goste tudi še iz Srbije, to so sicer partneri Ljudske univerze Ajdovščina. Jutri se nam priključilo še gostje iz Hrvaške, tako da gre resnično za en mednarodni dogodek, kjer se učimo drug od drugih, kjer kradimo ideje drug drugemu, ampak v najbolj pozitivnem smislu. Povezujemo se pa ves čas tudi z Epale. Vrlišo imamo tukaj, če želite karkoli vedeti o Epale, če se še niste registrirali in podobno. In o vseh teh strokovnih dogodkih smo pisali bloge, jih objavljali v Epale in tam lahko vse tisto, kar vas bo začelo zanimati, ko boste slišali naše sogovornike, tam lahko vse to preberete, napišete kakšen komentar. Skratka, Epale res doživljamo kot priložnost za poročanje o tem, kaj se dogaja. Tudi na Irskem smo bili in pisali dnevnik o tem. Tako da to je ena platforma, kjer se lahko srečujemo poleg takšnih dogodkov, kot je današnja. Tu sta v bistvu sliki iz spletne strani, to so strokovni dogodki iz leta 2016 in 2017, torej po 7 vsako leto in nosilci skoraj vsi teh dogodkov so danes tudi z nami in njim bi rada predala besedo, pa še nekaterim gostom. Tako da začenjam s tem trenutkom panelno razpravo, ki smo jo poimenovali pogled nazaj, ampak ne bomo gledali samo nazaj, še kako se bomo ozirali tudi v prihodnost. Tako da zdaj vabim predstavnike tistih ustanov, ki ste organizirali strokovne dogodke za prvi 2 ciljne skupine, in to so mladi, in sicer Tomaža Čurka iz Zika Črnomelj. Tukaj so stoli za vas, ko jim bo zmanjkalo, se jih nam odličal tukaj. Potem Brigita Kruder iz Ljudske univerze Slovenska Bistrica. Pa Irena Urankar iz Antropološkega zavoda Maribor Ljudske univerze. Dobrodošli. Potem pa še za skupino, mešano skupino za brezposelne in zaposlene, kar Evo Mermolja, ki je da danes veliko krat omenjena in je oseba, ki smo v zadnjem času mogoče najpogosteje kontaktirali prek maila, telefona, po noči, po dnevi, ko smo se vali na dogode. Potem biserka Nojhon Krastec, predstavnica Upi Žalec. In pa Luis Straka, čeprav je to Deja tukaj, a pride tako oba. Ne, Luis, pa danes upravo vse, kar je treba upraviti. Potem pa imamo še gosta, ampak o tem je ranje kasneje. Petra in Laura bosta nastopila potem, ko bomo mi speljali tole razpravo, predstavitev, kako je že bo, bomo veliko improvizirali in potem pričali. Zdaj pa samo vprašanje, da se bomo sedli, pa vas mogoče tisti, ki so čisto na koncu, ne bodo videli, a bo to kdo? Ne. Če pa kdo silno želi začutiti, da vlada auditorij, pa lahko tudi ustane. Ja, torej na našem strokovnem dogodku v Črnomlju smo res spravili številne deležnike, tako predstavnike raznoraznih podjetij, nekatere, ki so že ušli na svojo samostojno pot, tudi predstavnike Mladinskega centra in kluba belokranjskih študentov, res taka pisana druščina. Problem, ki smo ga nekako izpostavljali oziroma izhajali smo tudi
po eni strani iz enega problema, ki so ga izpostavili delodajalci, in sicer, da kljub visoke brezposobnosti v naši kraji ne dobijo ustreznega kadra. Nekako smo potem razmišljali, razglabljali in hoteli priti do neke rešitve oziroma do nekega razloga, kaj je ta manko usposobljenosti. Mi smo nekako, prvi zaključek, do katerega smo prišli, je ta, da kljub temu, da šole ponujajo dobro teoretično znanje, po drugi strani primanjkuje nekega praktičnega znanja. Se pravi, imamo ogromno mladih s neko končano šolo, ki pa jih podjetja ne ravno vidijo kot zaposljive, pa ne toliko tudi zaradi izobrazbe, koliko morda zaradi dejstva, da jim manjka nekatere druge kompetence. Predvsem se je tu izpostavila kot ena od ključnih kompetenc, morda podjetnost ali sama iniciativnost, oziroma kot je, če se ne mogla gospa iz Dobitja Grafovič povedala, da se delo, da se sicer lahko naučimo delati, ne moremo pa se naučiti delovnosti. Tako, morda se začeti. Pohrani mikrofon tam, bom jaz preskočila do Brigite. Namreč Črnomelj in Murska Bistrica, Slovenska Bistrica, sta imela dogodek dvojček, pravzaprav en pri Slovenski Bistrici je bil leta 2016, zdaj Črnomelj je bil 2017. Ti dogodki so imeli nacionalni značaj. Namen je bil, da čim več nosilcev izobraževanja odraslih iz drugih koncev Slovenije pride na ta dogodek, še zlasti, če se ukvarjajo z isto ciljno skupino, imajo sorodno ali pa drugačno problematiko v zvezi s to ciljno skupino. In Brigita, ti si nekak že poimenovala svoj dogodek, da z mladimi za mlade nam lahko poveš kaj več o ciljni zvoni. Res je, poveš, pa tudi Francijo, kjer ona priklapila, če bo odprl naš PowerPoint, je dobro zadnji slajd, ker tam se pravzaprav zelo lepo vidi, kaj vse so mladi na našem dogodku izpostavili. In kot se je izkazalo približno leto kasneje, ni nič drugače v Črnomlju. Res je, da so okoliščine drugačne, zelo smo si različni, v bistvu v geografskem, gospodarskem smislu. Morda niti ne toliko v smislu priložnosti. Bolj v smislu tega, kako vidimo svoje lokalne okolje in kako ga razumemo in na nek način tudi kako ga izkoristimo. Pokazalo se je, da mladi so pravzaprav zelo raznolika skupina, še po starosti jih težko uvrstimo, nekdo vse je mlad. Jaz bi zvonka oporekala, jaz sem tudi mlada in lahko drugič, tako nam govoriš lahko, ne samo kolega Tomaža, ampak dejstvo je, da mladi imajo zelo jasne zahteve, kaj bi radi. V glavnem, kar se tiče njihovega zasebnega življenja, zadovoljstva, tudi imajo zelo jasno vizijo, ne? Da bi radi dobro živeli, da bi radi bili uspešni. Malo manj mi je jasno, kaj bi delali, če bi sploh delali in še najmanj mi je jasno, kako bi do tega prišli. Dejstvo pa je, da mi, ne, malo manj mladi, nismo tisti, ki bi smeli, upali in mogli odločati na mesto njih. Torej, pomembno je, kaj mladi mislijo, pomembno so njihova stališča, njihove vrednote in mi kot starši včasih tudi kaj težko gremo iz te kože, da kar vemo in razumemo, kaj dobro za njih. Torej, mladi bi radi vse in radi takoj. Dejstvo pa je, da so mladi naša bodočnost, čeprav je to zelo obudjena floskula, in neizbežno je, da če oni ne vidijo svoje svetle bodočnosti, bomo tudi mi ostali brez naše. Torej, škoda je njihovega potencijala, škoda je njihove mladosti, zagnanosti, energije, ne nazadnje vložka, ki smo kot družba in država imeli v njihovo izobraževanje in da pravzaprav tega potem ne bi izkoristili. Torej, kaj mladi najbolj živijo in potrebujejo? Tako Slovensko Bistrici kot Črnomlje pripričana sem, da še marsikje drugje. Želijo si, da so v družbi sprejeti in uspešni, da lahko participirajo na odgovorne načine, ne samo, da pomagajo tistim nam, ta starim, to pametnim, da lahko na ta način sada izkoristijo svoje potencijale, ne samo tiste delovne, za izkoriščenje tistih in prikazijo potrebovali službe, torej zaposlovanje za mlade je pomembno in brezposobnost med mladimi je visoka, čeprav v našem mestu ne. Torej, sicer v Sloveniji pa relativno visoka in ponekod celo više kot poprečno v Evropi.
Potrebujejo dom, kjer bivajo, torej stanovanjska politika se pri nas je skazala, da je izjemno pomembna za mlade in od tistih vizija, po katerih smo slišali na našem odboru to leta 2016, jaz sem vesela, da spremljam zdaj prve projekte, prve razpise, kjer mladi lahko kandidirajo za neprofitna stanovanja. In četrta stvar, ki pa pelje vodo na naš mlin, na mlin izobraževalca je pa ta, da morajo imeti tudi mladi možnost in priložnost, da si pridobijo nova znanja in kompetence. Kadar se izkaže, da z nekim razlogom pravzaprav to, kar imajo, ne zadošča. In na našem EPU-u smo en tak zanimiv eksperiment naredili, zvonka samo še to, ki smo mu rekli, uporaba pametnih telefonov. Popravite mobilne telefone, smo jih prosili. Ena taka stereotipna floskula je, da mladi kar naprej visijo, pa nekaj tipkajo. Ne? Izkazalo se je, da zelo malo uporabljajo pametne telefone, torej bolj uporabljajo kot telefone in manj uporabljajo pametno, da slabo poznajo, kaj se lahko s telefonom počnemo, da tu starci absolutno zmagamo, da smo veliko bolj praktični, da jih veliko bolj uporabljamo. In to je bil tak konkreten, poučen primer za nas, da niso stvari vedno takšne resnici v svojem bistvu, kot se na vidi zdijo na prvi pogled. Super, najlepša hvala, Filipa. Pri vas je tudi veliko vlogo na samem dogodku od svojega župana, ki je podobno kot ajdovski župan privržen razvoju vašega okolja in hkrati tudi izobraževanja odraslih, prepoznava to vlogo. In Tomaš pri vas tudi, a ne, je županja taka zelo razumevajoča in dobivate podporo pri njej in mislim, da je to silnega pomena, brez lokalne oblasti ne bo šlo in ne gre. Irena, pri vas me je navdušilo to, da ste skupaj z mladimi in za njih nekako organizirali dogodek, ki jim je povedal, da so aktivni državljani, da so lahko aktivni državljani, če to želijo, ker imajo marsikatero priložnost na voljo. Boš kaj reči o tem morda? Tako, v Mariboru smo dogodek EPU-o izpeljali v dveh delih. Prvi del je bil namenjen, bom rekla, temu strokovnemu delu z šestimi prispevki. Drugi del pa je bil namenjen prav z mladimi. To se pravi, da smo imeli eno skupinico mladih, kjer smo jim nekaj, bom rekla, nekaj naučili, poučili, krati pa tudi so praktično lahko sodelovali. Namreč tudi na Dragoškem zavodu imamo program PUMO, to se pravi projekt učenja za mlajše odrasle in se kar nekaj časa že ukvarjamo z različnimi temami, tudi obogatitvi programa in tako naprej. Sedaj pa smo to zadevo tudi malce nadgradili in ne samo z PUMOci, ampak tudi, bom rekla, z mladimi, ki so bili napoteni iz Zavoda za poslovanje, izpeljali en dogodek. Seveda temu je sledilo še kar nekaj dogodkov, ker nekako ocenjujemo, da mladi premalo vejo glede zakonodaje pri zaposlovanju, glede pravic, vse več se pogovarja o prekarnih zaposlitvah, tu nekako so izgubljeni. Seveda, še prej pa smo nekako govorili o tej kompetenciji, da so aktivni, da pridobivajo te državljanske kompetence, socialne kompetence, predvsem pa s poudarkom na samoiniciativnosti in pa podjetnosti. No, to nekako se je mladim zdelo izredno koristno, zanimivo, tako da smo s temi dogodki nadaljevali kot en ciklus, ker nekako šole in pa institucije s temi temami nekako premalo operirajo, jih ne opremijo, mislim pa, da so take oblike tudi neformalnega povezovanja, sodelovanja z različnimi institucijami v lokalnem okolju zelo pomembno. Namreč to je tisto, ki mlade, tudi če niso v šoli oziroma se ne zaposlijo, na nek način dela aktivne. Mi pa vemo, da za spretnost in da znanje moramo ohranjati, moramo biti aktivni in seveda mlade tudi v tej temi poučevati, usmerjati, ker priložnosti smo namreč ugotovili, da jih je kar nekaj v našem lokalnem okolju. Prav je, da se institucije informiramo med seboj, povezujemo in s tem spodbujamo tudi mlade. Najlepša hvala. Mislim, da se vsi v tem panelu pravzaprav strinjamo z povedanjem. Jaz bi kar mogoče nadaljevala še s to drugo ciljno skupino, oziroma ta je kar dvojna, ne? Zaposleni in brezposleni.
Eva, bi te prosila, vi ste se kar precej ukvarjali, oziroma se ukvarjate v vsakodnevnem delu, pri vsakodnevnem delu, z nagovarjanjem zaposlenih, oziroma tudi vaš dogodek je bil nekako namenjen kompetencam in kako jih pridobiti za to, da bo gospodarstvo tukaj na Ajdovskem zaživelo, tako kot je treba. Si bili z nami malce tega? Ja, res je. Mi smo se odločili, da ta strokovni dogodek namenimo predvsem zaposlenim v ciljni skupini. Namreč na naši ljudski univerzi v zadnjem času zelo načrtno krepimo sodelovanje z gospodarstvom in pripravljamo, oziroma smo pripravili vrsto programov za zaposlene. Zagotovo je k temu pripomogla tudi občina Ajdovščina in njena prizadevanja za razvoj gospodarstva. Slišali ste prej župana, ki je omenil analizo potreb gospodarstva po kadrih. O tem bom tudi sama spregovorila nekaj večji jutri. Takrat to je bila pač zelo obsežna raziskava, kjer smo res dobili pogled nad potrebami našega gospodarstva. To je bil eden od korakov, eden od prvih korakov k razvoju izobraževalnih programov. Mi smo si pa zadali za cilj, da še bolj krepimo sodelovanje z gospodarstvom. In ko smo bili povabljeni k organizaciji dogodka EPO, seveda ni bila izbira ciljne skupine niti težka, sploh ne. Za nas je bil EPO še ena priložnost, da povabimo predstavnike podjetij, gospodarstva, podpornih institucij in izobraževalcev. Želeli smo izkoristiti to priložnost, da skupaj izmenjamo izkušnje in določeni izzivi, s katerimi se bomo vsi soočili, iskali rešitve zanje. Tako na primer sploh vprašanje zagotavljanja ustrezne delovne sile je bilo vprašanje, ki je bilo zelo izpostavljeno na dogodku in vsi smo se strinjali, da to obstaja. Podjetja so izrazila veliko skrb glede tega in potem smo se takoj strinjali in mi smo se usmerili na iskanje rešitev za pač zagotavljanje delovne sile. Se mi zdi, da je to vprašanje zelo izpostavljeno v zadnjem času in eden od namenov dogodka je bilo, da se tudi s tem ukvarjamo. In ko smo tako iskali rešitve in včeraj sem še ponovno obrat manifest, ki smo ga zapisali, v vseh točkah manifesta, ker so rešitve podane, nekje izobraževanje najde svoje mesto. Super, najlepša hvala. Imeli ste tudi kar nekaj lepih primerov dobre prakse, ne, kolektor, recimo mentorski sistem, ki pri njih deluje zelo močan, tudi en pristop, ki je vreden morda kopiranja. Tu smo zdaj vklopili še tale vaš manifest, kjer so stvari prikazane, toliko spoznanja, ki jih je sigurno v tej glavi nadgrajena nekaj vaše rešitve. Tiste, ki nas najbolj mogoče v tih primerih zanimajo. Bomo še prišli verjetno nazaj k temu. Visarka, tudi pri vas se ukvarjate za zaposlenimi 45+, to so pač projekti ESS, ki trenutno tečejo. Ampak ti si se doma tudi malce posvetovala in nekako ste ugotovili, da je strašno delikatno pridobiti to ciljno skupino. Še malce teže jo je obdržati. Treba je zelo prilipno nastopati, da lahko povešte več o tem. Ja. Mi smo svoj EPO dogodek izvedli maja, lansko leto, in ga res jemljamo kot čudovito priložnost za to, da se srečamo vsi deležniki, ki v bistvu skrbimo za znanje in izobraževanje zaposlenih, ker sicer nam vedno primanjkuje časa. Mi smo se spraševali, katera so ključna znanja zaposlenih za 21. stoletje. Smo si dali kar tako malo filozofsko vprašanje, ne? Naredili smo eno tako mini raziskavo med udeleženci tega dogodka, tudi med nekaterimi našimi sodelujočimi, nekaterimi, s katerimi sicer Ljudska univerza Žalec sodeluje. In na podlagi tega je nastal en manifest.
Manifest je izpostavil kot ključna znanja, računalniška znanja, znanja tujih jezikov, komunikacijo, reševanje konfliktov in čisto na koncu tukaj spoda je bilo učenje učenja. Ko smo s kolegi šli malo pregledati tale manifest po enem letu, tudi izvajanja projekta Krepitev temeljnih in poklicnih kompetenc, v okviru katerega vključujemo to ciljno skupino zaposlenih 45+, smo ugotovili, da ne glede na to, da je bila raziskava zelo majhna in vzorec tudi, da so pa odgovori pravilni bili, a ne? Kajti med našimi izobraževalnimi programi res prednačijo računalniški tečaji, tuji jeziki in komunikacija. Pa vendarle so me kolegice opozorile oziroma so želele, da jaz nekako vse skupaj spomnim na to, da delujemo, delamo zelo delikatno ciljno skupino. Že prej smo govorili o mladih, vemo, da živimo v družbi res nenehnih sprememb. Pred časom sem slišala, da se je v par desetih letih zgodilo v družbi, naši družbi toliko sprememb kot prej v stotih letih. Kar pomeni, da moramo mi kot posamezniki v bistvu biti pripravljeni vsak dan odreagirati na te spremembe in se jim prilagoditi. To pomeni, da moramo biti zelo fleksibilni in da se moramo zelo znati učiti se učiti. In v bistvu mi menimo, da je ta ključna kompetenca, čeprav je čisto spodaj tam v našem manifestu, res ključna. Učiti se učiti, kajti to je tisto, kar nas bo ali pa zaposlene 45+ naredilo fleksibilne. Zato, da se bojo sposobni in pripravljeni vsak dan učiti. Kajti ne glede na to, lahko jih mi naučimo danes računalništva, jutri bo že sigurno nekaj drugače, pojutrišnjem pa sploh, a ne. In zato bi rada pač to tudi poudarila, da gre pri tej ciljni skupini za zelo, zelo delikatno ciljno skupino, ki je zelo občutljiva in niti ne čuti neke potrebe po izobraževanju, in da v bistvu se mi res zdi naša naloga dragogov, da nekako si vzamemo to za poslanstvo in jih ne glede na to, da na začetku nismo motivirani, vključujemo in poskušamo motivirati za to, da se pričnejo učiti. Kajti, ko je tista začetna demotivacija, recimo, ali pa nek strah pred spremembami premagan, potem v bistvu res se steče. No? In samo na ta način lahko mi pomagamo, da bodo vsi zaposleni pripravljeni na jutrišnji dan. Mogoče samo še to, prejle sem dobila eno ljubo mi knjigo nazaj od ene moje kolegice, napisal jo je Murakami in on je tudi rekel, da se mi zdi najpomembnejše, da včerajšnjega sebe danes vse malo presežemo. In jaz mislim, da moramo tudi v izobraževanju na tak način delovati. Najlepša hvala. Zdaj pa še Zujs. Na vašem dogodku me je fasciniralo to, kako ste vi že pravzaprav sodelovali za zaposlovalci s Panditom, ne, je bil tak primer, pa s temi ljuštovci in paradižniki, mislim, da vsi radi jemo, ker imajo okus po paradižniki, nasproti z nizozemskimi in podobno. A se je kaj spremenilo od nami, takrat ste govorili na strokovnem dogodku tudi, o sodelovanju za zavode, za poslovanje, ki v redu teče, lahko bi še se bolj povezovali, skratka povezovanje je bilo tudi na vašem prizorišču dogodka EPO, top tema, ne, želja po tem povezovanju, obenem pa je to velja za čisto vse primere, je treba izpostaviti, da je vloga ljudske konverze resnično izjemna, da ste gonilna sila in hkrati povezovalni dejavnik v teh okoljih in mislim, da če še naš lonček pristavi, da smo s temi strokovnimi dogodki EPO tudi to dosegli, da ste segli ven ali pa celo v partnerstva, ki jih itak imate, za razsvetovalne dejavnosti in uspeli pritegniti partnerje in se z njimi pogovarjati. Hvala za besedo. Medtem ko je moja predgovornica omenjala to potrebo po spremljanju vseh 45+, se rekel pa jaz sem ta 45+, istočasno pa najbrž mi, ki ne bomo izobraževanje odrasli, smo to množico spremljali, po kateri govori o teoretiki. Aha, boljše? Boljše? Ok. Boljše? Torej,
Nekaj smo 65 plus, smo to množico sprememb podoživeli in najbolj smo ostali živi tudi zato, ko se naše področje izobraževanja odraslih tudi tako spreminja. In zagotovo smo vsi mi, ki smo na izobraževanju delamo, tukaj smo najbolj najboljši v izobraževanju odraslih. In še ena zlobna misel, sam sebi večkrat reče, hvala Bogu, da nisem v prejedni srednji šoli za poslednje. Ok. Zdaj, če se vrnemo, ta dogodek, gre prvo 2016, je nanašal na aktivnosti, ki smo jih vodili z našimi deležniki, partnerji na regionalnem nivoju že v letu 2015. Omenili ste pač dva primera dela s podjetji Pandita Vir, ki proizvaja mesnine, in drugi primer je Paradajz oziroma Luš, ki ga vsi poznate tudi. Pri tem smo našli neko skupno točko sodelovanja potreba v podjetjih, konkretno ponovno zaposlenih, z znanji, ki jih v regiji na nek način ni bilo oziroma še sploh ni bilo. In pa seveda nam je prišel na roko tudi zavod za zaposlovanje, območna služba, tako da je potem na Ljudski univerzi Murska Sobota nastavil program, ki je danes tudi v registru ZRSZ, en se imenuje Klavnič, drugi razsekovalec. V drugem primeru pa smo skupaj z ZRSZ delali assessment kadrov, to pomeni, da smo iskali spretnosti in kompetence za delo v pridelavi paradižnika. Kar pa je pomembno tu, da so se ta usposabljanje in pozneje tudi zaposlovanje vključili brezposobni in marsikateri izmed njih ali večine izmed njih je bil iz te skupine 65+, brezposobni, ki so sicer za sabo imeli uspešna dela, največ seveda v tekstilni industriji, vsi poznate pač zgodbo naše Mure, kjer so imeli veliko delovnost, veliko ročnih spretnosti, veliko voljo do dela in so se pač priučili novega posla, če malo parafraziram prej kolego, ki je s tem začel. Dejansko je pa to, kar se je pozneje dogajalo v letu 2016, se še danes dogaja to, da nas ti projekti silijo, na rekovajih, podelo se podjetji, nekaj, kar nam je na ta način postalo domačim, vsem izobraževalcem odraslih in danes se to pozna tudi na ta način, da po tem modelu podjetje v okviru kompetenčnih centrov ali pa tudi v okviru tega sodelovanja projektov, ki jih pač imamo iz svetovanja in pridobivanja kompetenc, sodelujemo, da je to povezovanje na nek način normalen, vsakdanji del. Tega res je, da je generacija 65+, tudi zaposlenje, težko motivirati, sploh pa mogoče tiste, ki so imeli srečo, da so 20-25 let preživeli na istem znotraj istega okolja ali pa v istem podjetju in niso imeli te izkušnje, medtem ko žal tisti, ki so to trnuli pod brezposobnosti, no in naša regija je bila vrsto let najbolj brezposobni v Sloveniji, mislim, da danes ne bom tako. Tudi tisti, ki so to brezposobni dali že skozi pa našo novo službo, so zagotovo dojemljivi za ta novo znanje in jaz sem optimist, da bomo vsaka sredstva, ki jih imamo uspešno porabili, s ciljem, da se vada pridobili ljudje tisto kompetence. V naši regiji so to zagotovo digitalne kompetence, zagotovo so to tudi tuji jeziki, seveda pri nas nemščina. In še mogoče na konec, ena takšna, bi rekel, malo stvar za razmisliti. Nemščino smo v preteklosti masovno opuščali tudi v regijah, kjer smo neposredno blizu vzajske meje. Danes je nemščina itak ključna. Po drugi strani pa ne za kaj sporočimo angleščine, če pa Anglija itak dovolj znotraj Evropske unije. To je malo zašto se. Hvala lepa. Lepa hvala za vse prispevke, se morda bom kaj vtrnilo, pa hvala še kaj dodati, povedati svoj vidik v zvezi z izrečenje, se mi je zvela prihita izvoli. Ne, jaz bi se rada zahvala Andragoškemu centru za to priložnost. Zdi se mi dobro, da ste nacionalne dogodke zapeljali v lokalno okolje. Čeprav, ko sem danes jutraj o pol šestih spala, sem si rekla, pa kaj treba, meni so to ajdoščino danes, ne. Ampak je fajn. Fajn je zato, da začutimo, da smo drugačni, da smo razliki, ne, sej kolega, če imam nekaj podobnega, sem se sprašovala tudi, ko sem se vam vzela. Je bilo pa res lepo. Naša država je tako lepa in znamo se premalo ceniti, ne, mogoče smo rabili res evropske košarkaške prvake, da so nam povedali, da smo dobri.
In take priložnosti, da povemo, da delamo dobro, da nas lokalne okolje ceni spoštujejo, nam omogočate, da gradimo skupaj in dovolite, da se vam, da se imenu nas vseh, ki smo se potrudili za po dogodki, ne boste verjeli, sami smo se javili za to, in bili pa čaščeni, da smo izbrani, zahvaliti za to strokovno priložnost in malo v šali dodam, ki smo mi tako pridni, smo še tako vprašali predsednika, da bomo, da smo naredili. Hvala, da bo še tako predsednika. Dobro in priznanja vsem vam, nosilcem teh strokovnih dogodkov. Bi pa rada rekla, da poleg tega, kar je bilo res izrazito strokovnega, so na vsakem prizorišču potekale tudi praktične delavnice z natanko to ciljno skupino, ki je bila predmet obravnave, če se zelo, zelo grdo izrazim. In mislim, da je čisto vso to uspelo od Črnomlja, ker smo šli hudo inovativne zamisli, ker sem jaz to ponemela, ker pač s tem IKT-em se ne razumem čist vedno, skratka. Do Irene, kjer ste imeli veliko na temo prekarnih zaposlitev, vseh tih pravic, ki jih mladi imajo, pa se tega ne zavedajo, do Brigite, ki je že povedala svoje s temi mobilnimi telefoni, kako jih ne znajo uporabiti. In tako naprej še do konca, te Eva se niti ne spomnim, točno vi ste imeli malo dislocirano, boš povedala še, kaj je to bilo? Na praktičnem delu smo mi izvedli za zaposlenje fotografsko delavnico, tako da mislim, če se zdi malo čudno, ne za kaj fotografsko delavnico, ampak želeli smo, da predvsem tisti, ki se nekje ukvarjajo s turizmom in ali s promocijo, da pač tudi je zelo pomembno, kakšno fotografijo, da se nam še da lahko se fotografijo še. Namreč, naša izkušnja je taka, jaz smo tudi kajli, da imamo pogosto veliko fotografij z dogodkov, ki jih posamamo sami in večina neuporabnih. Tako da s tem namenem smo tudi današnji dogodek imeli prav fotografa, da pa če res opravi vsak tisto, za kar je kar najbolje znamo. Kar najbolje znamo, ja, točno tako. Mislim, kar bi ti pa še vidno delila, ja, mi smo rekli, v bistvu pred kompetencami je zdravje, zdravje na prvem mestu, ne? In tudi, da naredimo malo promocijo zdravja med delodajalci in smo imeli delavnico zdravja na delovnem mestu. Glede na svoje leta, mislim, da se prav spomnim, imeli smo delavnico za brezposelne. V tej delavnici pa je bilo, so bili vključeni Romi in pa brezposelni. Tu moram tako dodati, da mi v glavnem posebni skupini za Rome, posebno za Rome ne delamo, ko so jih tako vključeni v običajni skupini, da bi treba povedati. Super, hvala lepa. Tako, Andrej, lepa, zdaj pa tam lepa. Torej. Teh dobrih hvil po Sloveniji, to pomeni delavcev v Svetovanju, izvoljni strela. V Svetovanju, pred, med in po, kot vi vedno vsi radi rečete, tudi z obraževanjem odrasli, je kar nekaj po Sloveniji, ampak jaz sem izbrala Bizarko in verjetno se strinjate z mano. Ona to izžlanela, evo, lahko gledam. In potem je vprašala, kaj točno bi jaz rada od nje. Jaz bi jo prosila, če nam lahko pove za ti dve skupini, za mlade osipnike, z osipniki si imela nekaj izkušenj, in pa zdaj pa toliko več za zaposlenimi, kar bomo tu še kasneje videli. Kaj jim ti rečeš, ko pridejo? Kaj jim rečeš tem mladim, recimo izgubljenim? Kako jih spet spraviš? Hvala lepa, Zvonka. Hvala tudi za tako lepo ime. Mi je kar všeč. Ja, bom najprej rekla, da je super, če lahko delamo dobre stvari. Dobro stvari zalili in to je moj osnovni cilj. Ja, delam že 12 let na področju svetovanja, vrednotenja. Svetovanje je pravzaprav moje ključno poslanstvo že celo življenje in seveda sem delala z vsemi temi ciljnimi skupinami, z brezposelnimi, z osipniki, zaposlenimi, zdaj delamo intenzivno. Rekla bi, da je ključno za vse
da pravzaprav v življenju so jim se zgodile okoliščine, nekaj dogodivščine, uvire, da niso mogli narediti vsega, kar so želeli si postaviti svoje, da niso dosegli ciljev. No. In ti izzivi so ostali v njih, tako pri usitnikih, tako pri brezposelnih, tako pri zaposlenih, ta želja več čas tli in pride na dan. In zdaj so krasne priložnosti pravzaprav za vse zaposlene, da lahko to nadoknadijo, da lahko to naredijo. Nič čistim preprosto rečem, da nekaj se zavrtijo film v glavi, kje se vidi, kje se vidi čez 3 leta. Lahko zaprejo oči, lahko tudi ne. Zlasti pri zaposlenih rečem, kje se vidite čez 3 leta, kaj bi želeli biti. In potem iščemo kompetence, ki jih bodo potrebovali za tisto delovno mesto. Naprimer, digitalno, jezikovno, kakršnokoli drugo kompetenco ti bo prišla prav in to je potem tudi svetujem. Tako usitnikom, ki želijo priti na svoj cilj, tako tudi zdaj za vrtenimi zagrejeni cilj. Skratka, da dosežejo tisti cilj, ki si ga želijo. Ali vsaj, da pridejo korak bližje, korak za korakom, potem počasi pridemo do cilja. In veste, pravzaprav je najljubše to, potem, ko ti ljudje cilje dosežejo. To je pravzaprav najboljši čutek. Kasneje, ko naredijo ne samo en cilj, mogoče še točno nazraven, še točno korak več. V začetku je težko zlasti zaposlenimi, smo slišali kolegega 45, ampak potem tisti, ki pravi, pa grejo en korak, eno obrečitev, pa grejo formalno izobraževanje, pa grejo še jezikovno izobraževanje. Zdaj imam pred očmi staro gospo, 50 let več. Še ima veliko intencije, pravi. Je rekel, da se v življenju mi ni bilo omogočeno. Starši niso imeli denarja. To so te generacije, ko niso imeli možnosti. Ne? Pa je bolana, resno bolana. In se izobražuje. Gre delavnice. Učila se bo angliščino zato, da bo lahko s hčerko odpotovala v Avstralijo. Ali krasno. Tema pa to možnost, da se bo lahko petišnja zelo stara brezplačno čila angliščino, potem šla v računalništvo in še kaj podatila. Ja, to je tako, ko bi ljudje lahko dajo darila iz to reči. Evo, to je moje izkušnje. Andragoški zavod Ljudska univerza Velenje, njihova direktorica ni tukaj z nami in ko je povedala, da ne bo mogla priti, bomo kasneje videli zakaj, sem da kar malo žalostna, ker vaš strokovni dogodek EPO je bil zelo, zelo dobro zasnovan, izpeljan in vse, ampak bomo imeli priložnost to okusiti in zdaj se bodo pojavljali na različne načine in mogoče dali še več inputa kot bi, če bi bila Brigita tukaj ena od udeleženk. Panela resnično so se pač potrudili, da to vrzel zapomnijo. In zato bi zdaj povabila Lauro in Petra Apata, mlada kmeta, pa še marsi kaj, ki sta bila udeleženca na strokovnem dogodku v Velenju, da se predstavita in še svojega zornega poka povesta, kako je s temi kompetencami. Izvolite. Dobar dan, tekle se bomo slišali. Meni je tu nerobno govoriti v mikrofon. A je boljše? Ok. Ti bodi na sredi. Ja, bom jaz na sredi. Ok, najljepša hvala za besedo. Najprej naj se predstavim, sem Laura, na moji desni je moj muž Peter. Tudi mi pa prinašamo pozdrave od Brigitte Grubošek-Danziger, ker nažalost ne more biti danes tu. Ampak je takole. Malo bova brala, malo bova kar tek govorila, nisma toliko spretna, ko vi, ko ste v bistvu vsak dan tekle pred kako množico pri ljudi. Tako da, gospa Pahrec Pahrednik me je prosila, če bi lahko predstavila na hitro najino zgodbo, ki se zdi marsikomu zanimiva. Prosila me je tudi naj poveva hitro, zato bova hitro govorila, pa hitro poslušate. Tako da, ker imamo punce rade prvo in zadnjo besedo,
jo bom tudi zdaj imela, ne bom nič drugač. Vmes vam bo pa Peter povedal, kaj je zanimivo. No? Tako da pa začnimo na začetku. No? Družina Apat izhaja iz vasi Družmirje. To je potopljena vas blizu Šoštanja, ker se je zaradi izkopavanja premoga v Šaleški dolini skoraj cela vas potopila. Je bila tudi družina Apat primorana, da se je pred 35 leti preselila na domačijo, na današnjo lokacijo, kjer je živela Petrova babica. Potapljanja pa še ni konec, tako da vam lahko pokažem, za naprimer, to je Družmirje leta 75, to je Družmirje leta 2014, tole so naše njive in pa tole. Tole je Družmirje leta 2015, te njive ni več, tole smo še imeli nekaj malega. No, ena mi je postavila. Še ena sem imela, ko se je videlo, kako je pa lani decembra, ko pa v bistvu je tale del tega ni več. In tudi tule noter je šla zemlja že pod vodo. Kar pomeni, da recimo v lanskem letu smo imeli 15 hektarjev obdelovalne površine, v letošnjem letu jo imamo 5 hektarjev manj. To je v bistvu ena četrtina manj, tudi nam prihodka, hrane za naše živali in tako naprej. Še sreča, da sta bila pa moja tašča in ta precej iznajdljiva in sta se 22 let nazaj odločila, da bosta kmetiji in pridelavi mleka dodala tudi turistično dejavnost. Sam na hitro, s čim vse se naša družina ukvarja, s turizmom, ki zajema gostinsko ponudbo, sprejmemo do 60 gostov, imamo tudi hišo za apartmaji, seveda sem spada tudi živinoreja, pridelava mleka, predelava mesnin, imamo nekaj gozda, vinograd, pa še bila kakaj naštevala. Ker vas v bistvu pa zanima drugi del zgodbe, bom pa predala besedo mojemu Petru, ki vam bo pa povedal, kako sva midva sploh prišla do tega, da sva danes kmeta. Najprej in prav veliko zdrav z moje strani. Verjetno na skorih čez mi vas ne pozna, zdaj tisti, ko ste iz Berlina, da ste že slišali za nas tudi se ili pri nas, tega to ni problem, ampak ostali pa verjetno bolj ali manj ne. V bistvu to ni nič čudnega. Doma nimamo rekordno velike črede, rekordno velikega traktorja, rekordno velikih pridelkov, konc koncev niti rekordno velikega kredita. Tega dejansko so najo pa vsem prosili, da vam predstavljamo na eno zgodbo, ki ni čisto vsakdanja za pač mlade prevzemnike na kmetiji. Kako sem jaz postal mladi prevzemnik in pač zdaj mi pomaga tudi moja Laura, čeprav so bili najni cilji pred parimi leti usmerjeni čisto drugam. No, pa ne začnem na začetku. Sem Peter Apat in prihajam do vsi Gaberke v občini Šoštanj. Trštem 34 let. Na naši družinski kmetiji se predvsej tipično ukvarjamo s predelavo mleka kot osnovno dejavnostjo, ter izletniškim in nastanitvenim turizmom kot dejavnost, ko se takrat ko s kmetijom in tog dela. Kmetovanje je bilo način mojega življenja skozi vso mojo mladost. Sreča, da danes živimo v takih časih, da se lahko vsak Slovenec šola skoraj po mili volji. In v bistvu tudi zaradi tega sem tudi jaz to priložnost predvsej dobro izkoristil in pri svojih 25 letih prišel do naziva Univerzitetni diplomiran inženir strojništva, kar je predvsej hiter za slovensko povprečje. Že malih nog pa so moje veliko veselje motocikli. In tako sem še sredi študija izrabil priložnost in začel delati v podjetju Akrapovič. Enemu najuspešnejših slovenskih podjetij ter vodilnemu proizvajalcu športnih izpušnih sistemov na svetu. Naprej. Tako se je začela moja sanjska karierna pot. Po diplomi sem se tam zaposlil kot projektni vodja v razvoju izpušnih sistemov za serijske motocikle. Kot veste, nam je slovencem zavis dana že v zibruhu. Zato lahko iskreno povem, da mi je vsaj 98% sošolcev s fakultete zavidalo mojo službo. 2% so pa postali moji sodelovci. No, če ste iskren, sem bil tudi sam sade sebe, kar je malo pavš. Ker bi bilo pa že v bistvu čist preveč kličasto, če bi zadeva šla čisto pač gladko, brez problemov naprej, pa me je moja odločitev, da se zaposlim podjetje Okrapovič, stala tudi vračanje štipendije. Kot najstarejši otrok v družini, imam še dva mlajša brata, sem takrat prišel do staršev in jim dejal, mama in ata, upam, da ne bosta jezna, vendar sem našel svojo samsko službo in na žalost ne bom ostal doma. Ne bom ostal doma za gospodarje.
z besedami: "Sine, vse te nisma delala za sebe, sta mi dala vedeti, da mi upirata prosto pot, da lahko zletim iz gnezda." In tako sem postal mladi perspektivni inženir z odlično službo in življenjem v Beli Ljubljani. Leta so tekla tako na kmetiji, kot v službi je bilo ogromno dela. Služba je bila super, sejmi, predstavitve, spoznavanje in delo z ljudmi z celega sveta, opravka sem imel s prestižnimi materiali, novimi motocikli, ki jih normalni ljudje ne bodo videli še dve leti, v glavnem. No, pa tudi plača za slovenske razmere ni bila ravno slaba. Doma na kmetiji pa je tudi vse teklo po planih. Vajeti je počasi prevzemal srednji brat, ki pa je zraven dela na kmetiji hodil tudi še v službo, saj starša takrat še nista bila v pokoju. In glej ga zlomka, ker tudi moja brata nista ravno gluh, je dobil tudi srednji brat v službi priložnost, ki je preprosto ni mogel izpustiti. Vendar je to pomenilo, da gospodar na kmetiji ne bo mogel postati. Mlajši brat pa je toliko mlajši, da je takrat še hodil v šolo. Tako je postala prihodnost kmetije malce negotova, saj kar naenkrat ni bilo več kandidata za mladega prevzemnika. Na prvo žogo ob tej novici mi vsekakor ni bilo vseeno. Kaj se bo zgodilo z mojim domom? Veliko krat je pogovor z mojo takrat še kupco, sedaj že ženo, nanesel na temo, kako bomo zadevo urediti. Priznam, to so bili eni mojih najbolj mučnih dni v življenju. Po dolgotrajnem premlevanju, tuhtanju, SWOT analizah ter ostalih inženirskih prijemih, kako optimizirati odločitve, smo se z mojo Lauro, po poklicu arhitektko, prišla do točke, ko sva se vprašala, ali se želima imeti otroke. In ker sva oba dva pritrdilno odgovorila, sva preprosto zmečkala vse pluse in minuse, vrgla v koš, v bistvu tudi pluse, zakaj je dobro delati v Ljubljani za nekoga drugega, pa čeprav samskih služb. Odločitev je pač. Mi pa bomo zamenjala bele srajce za... Še. Pardon. Zdaj bo. Tako. Za bata škoro. Gremo nazaj domov. Evo. Bata, so bata. Doma smo se dogovorili, da bomo mi dva prevzela vajeti kmetijo v svoje roke, vendar si želiva urediti dom oziroma stanovanje tako, da bomo imela svoj kotiček. Ker pa to ne gre čez noč, smo se dogovorili, da se vrnemo v roku 2 let. Po prihodnem zazrtem vikendu sem ponedeljek prišel v službo, olajšan skrbi, kaj naprej, pa me povabi moj tedanji šef v pisarno, pa mi pove, da odhaja. Pa reče: "Peter, a bi ti postal, mislim, bi prevzel mojo vlogo, pa bi postal vodja motorazvoja v podjetju Krapovič." Peter Apat, vodja razvoja motoizkušnih sistemov pri podjetju Krapovič deli. Pa kaj si ti, ono? To sem se želel celo življenje. Pa sem se rekel, no zdaj imam pa še 2 leti, pa sem rekel ja. Evo, pa spet nisem par tedno spavam. Tako sem je svet motociklizma pokrl še bolj na široko in me še bolj posrkal vase. Sestanki z vodilnimi možmi iz BMW-ja, Honda, Kawasaki-ja, Yamaha, Suzuki-ja, KTM-a, testiranja, predstavitve, kaj ne rečem, vrhunska doživitja za takrat še niti ne 30 let starega Honda s kmetije. Ampak, tako kot pravijo, više ko greš, bolj piha. In to je res držim. Ko se pripravlja k slabemu vremenu v podjetju Krapovič oziroma v podjetju, ki je tako intenzivno, delovno intenzivno, kot je podjetje Krapovič, orkansko piha. Z vseh strani naenkrat, pa tudi od spodnji, pa od zgore dol, tako da je mera poma. Moram pa povedati, da sem temu vetru neskončno hvaležen za vse izkušnje v vodenju, medčloveških odnostih, poslovanju, ekonomiki, ter tudi ogromno novih poznanstev in prijateljstv, ki so tudi še po dobrih 3 letih ostala točno takšna, kot da sem še vedno del ekipe. Ker je vsega lepega enkrat konec, je tudi zame prišel dan, ko sem moral svojim sodelavcem povedati za svoje nove cilje. Moj šef je sklical sestanek celotnega razvoja in pisarni v roku 50 ljudi. Poznanju je, da odhajam. Sodelavci so malce prebledeli in v naslednjem trenutku zaslužili z vprašanjem. Zakaj? Kam? Kako to? Po mojem odgovoru, da jih ne zapuščam zaradi boljše ponudbe, ampak da odhajam nazaj domov k mami, kjer bo moja žena prevzela kmetijo in kmečki turizem, je nastala tišina, takoj zatem pa so vsi ostali in mi namenili aplavz. Občutek, ko vidiš, da te ljudje cenijo in spoštujejo tvoje odločitve, tudi da kratko greš, neprecenljivo. No, takšen je bil zaključek za res lepega obdobja v mojem življenju. In v bistvu že prava mestna srajca sem obul nazaj bata škorne. No, če sem posem iskren, najprej gozdarske čevle. Po zaključku službe sva se žena odpravila na poročno potovanje. Se vrnila ravno tisti dan, ko je Slovenija padla v ledeni objem žledu. In ker naša kmetija obsega tudi 20 hektarov gozda, je bila škoda precejšna.
sem tako bivši vodja razvoja v roku 3 mesecev izgubil 7 kg, povsem reorganiziral mišično strukturo. Spal in jedel, kako takrat nisem niti v puberteti. Mislim, da mi mati narava s tem hotela povedati, da je za mladega birta potrebno še kaj drugega kot samo bistra glava. In res je, biti kmet danes je vse prej kot samo krmljenje in moža živali, ter vožnja gnojevke na travnike takrat, kot to ljudi najbolj moti. Kmetovanje je v bistvu umetnost izgubljena denarja pri 400 urah dela na mesec, zato da bi predelal hrano za ljudi, ki mislijo, da jih hočemo zastrupiti. To se ležim, da je res. V tisti, ko imate kmečke korenine, oziroma ko poznate bolj ta aspekt, bo tredi, da je to res. Ko se danes vzem nazaj, velikokrat pogrešam delo z motocikli. Sodelavce, titan, karbon, von po bencinu, vendar samo za trenutek. Prav tako se večkrat zgodi, da ljudje, ki spoznajo mojo zgodbo, rečejo, ti si vse to zamenil za kidanje gnoja. Pa jim rečem, oziroma mislim si, vam je zanimiv ta del moje zgodbe. Meni pa se je resnično zanimivo življenje začelo z dnem, ko sem se odločil za pisarno sredi travnika, za sodelavke, ki mi dajejo mleko in za 3 obroke na dan v družbi z moje družine. Takrat je potrebno. Res je. Res sem se odločil in upam, da mi nikoli več ne bo treba iti nazaj v službo. Saj tega, kar mi lahko nudi kmetovanje na družinski kmetiji, ne more nuditi nobena služba na tem svetu. No, če se iskrenim, se pa tudi zdaj večkrat zapeljem z motorjem, ko sem se pa takrat še videl Bara Krapoviča. Hvala za enkrat. Evo, ja. Sem vam povedala, jaz bom na začetku pa na koncu, vmes bo pa zanimivo, ne? Kot je že Peter rekel, sva se zelo veselila prihoda domov, pa na jo je narava prav hitro postavila na realna tla. Prav tako na jo je na realna tla postavila naša država. O vseh zakonih, davkih, pravilih, inšpekcijah, s katerimi se ukvarjamo praktično vsak dan, ne bom govorila. Ampak tudi verjamem, da slika pove več kot pa 1000 besed. Jaz sem v 3 letih zdaj že drugič na porodniškem dopustu in to so moji fascikli. Peter ni na porodniškem dopustu, to so njegovi. Tako da, danes je Peter kmet, natakar, gozdar, vinogradnik, računovodja, traktorist, mesar, prevajalec, poljedelec, prodajalec, animator in seveda ati. Jaz pa sem kuharica, natakarica, gospodinja, vrtnarka, sobarica, kmetica, administratorka, čistilka, receptorka, nabavni, skrbim za PR in seveda tudi mama. Ampak birokracijo in oblike dela na stran, ali vas zanima, če sem se prav odločila? Ali nama je žal? No, ne. Hvala za pozornost in upam, da boste danes preživeli en lep dan in se kaj novega naučili ali pa celo odločili za kakšno spremembo v vašem življenju. Saj veste, sreča je na strani pogumnih. In jaz pravim, pridnih.